bom malo sprosmeril zdaj pozornost in skušal ponazoriti, kaj se dogaja v moderni farmaceutiki. Bote razumeli potem to našo zgodbo. Torej, moderna zdravila temeljijo zelo kompleksnih molekulah, tudi virusih, čeprav poznamo v vrsti kot problematične zadeve. Če jih malo modificiramo z genskimi metodami, postane to zapravo tudi vse učinkovita zdravila. Ena med njimi so cepiva, druga so tudi potem stvari, ki se tičejo genske terapije. To je pravzaprav razvoj, raziskave, proizvodnja, te zadev je eden najhitrej rastočih trgov, mogoče celo najhitrej rastoč trg. Zdajmo, če smo bolani, bomo raj podlačni, kot da bi se odpovedali zdravilo. Torej, tukaj gre iz en ogrom potencijal držni, svetovno merilo, ki pa prav zahteva tudi ogromne investicije, kot bomo videli v tem. In seveda, v glavnem vsi poskušajo zdaj raziskovati, dobiti nova zdravila, razviti nova zdravila, kar je izjemno tvegan posel in potrebuje pomoči tudi kakšno milijardo dolarjev, da do tega gledamo. Ampak iskanje novega zdravila je pravzaprav približno isto kot iskanje zlata na rekah in če se spomnimo na zlato mrzlico, potem tudi mogoče tisti, ki ste malo čitali o teh zgodbah, boste ugotovili, tisti, ki so pravzaprav najbolj zaslužili na te zlati mrzlice, so tisti, ki so prodajali sita. Torej, pri vseh teh zadevah, pri vseh teh raziskovanjih in proizvodnji, ravno tudi v tehnologiji, produktov, ki omogočijo razvoj novih zdravil, ne omogočijo učinkovito proizvodnjo novih zdravil. Za ponazoritev, proizvodnja novega zdravila nekje začne v eni posodi, je bilo prilika tudi nekaj kubikov, kjer pravzaprav vzgajamo mikroorganizem ali pa celično kulturo, ki nam proizvaja našo ciljno substanco. To je potem treba čistiti prek ogromnih korakov, tukaj imamo mogoče 100 tisoč ali več substanc, ogromno teh so strupene in samo ena je pravzaprav tista, ki jo rabimo. Tu stvar potegnemo ven, rabimo res tehnologije, ki so izjemno dodelane, izjemno prepirjene in pravzaprav izjemno učinkovite in temu primerno tudi drage. Ko stvari očistimo, jih potem seveda postavimo eno obliko, ki potem gre v človeški organizem ali nekaj tablete, injekcije, kakorkoli. To je mogoče malo začetek. In tukaj so zdaj pravzaprav tudi področja, kjer kupci pričakujejo izboljšave, oziroma kjer kupci, oziroma razvijalci, oziroma tisti, ki proizvajajo nova zdravila, pričakujejo izboljšave. Tukaj gre za ogromnih tehnologij in vidimo, da je to za to očiščenje novih zdravil pravzaprav eno pomembno, ki predstavlja pravzaprav tudi največji del trga. No, mi imamo tehnologijo, ki to omogoča, imamo tehnologijo, ki je v svetovnem merilu nova generacija, ko govorimo o teh specialnih zdravilih, teh kompleksnih zdravilih, je to pravzaprav najbolj učinkovita tehnologija, kar pa da pomeni, da bomo že jutri prodajali v roko. Tukaj je tudi še nekaj mnenj o tej tehnologiji, raznoraznih strokovnjakov govorili na tem področju. Kar bi rad tukaj pravzaprav izpostavil, je, ta tehnologija je bila na celoti razvita v Sloveniji. Osnovna ideja izhaja iz Rusije, iz Sankt Peterburga, vse ostalo smo na njih tudi v Sloveniji. In pravzaprav želim pravzaprav povedati, pokazati profesor Menzingerju, ki je kot rektor Ljubljanske univerze izjavil, da v Sloveniji visokih tehnologij ne moramo razvijati. Kako pomijemo, razmišljamo. Tako, zdaj pa še produkti, malo dizajna. Torej, ti produkti, tukaj na sliki eno od njih, s tem potem čistimo, mi črpamo čez naše produkte, v katerih so specialni filtri, inteligentni filtri.
te substance in skušamo biti se pravi ven. Še ena slika teh produktov, gremo iz laboratorijskih, industrijskih produktov. Tukaj tudi sama ohišja mora biti izdelana z vsemi, v skladu z vsemi direktivami, farmacevtske industrije zahtev v regulatornih agencij, specialna ohišja, specialno obarjenje. Tu se naredimo v Sloveniji. Vsi ti izdelki so narejeni v Sloveniji, čeprav so vrhunski izdelki se stališča kakovosti, kvalitete in predvsem se stališča varnosti. Vsi ti produkti so podvrženi regulatornim agencijam, kot je Food and Drug Administration, so administrirani in še enkrat zagotavljajo vse mogoče standarde, ki so potrebni. Sam en primer, kjer se naši produkti že uporabljajo, farmacevtski firmi Berger Ingelheim, gre za eno od 15 največjih multinacionalk na področju farmacevtske industrije. Smo skupaj razvili 2004 proces, čiščenje, razvili DNA, to je delček kromosoma človeškega, s katerim popravljamo določene nepravilnosti v genskem zapisu pri nekaterih ljudeh. Recimo s tem lahko popravimo slepoto, predvidevamo, da bomo lahko pomagamo pri potem raznih dišilnih obolenjih, ki so posledica genskega zapisa. Torej, ta tehnologija je dobila potem leta 2004 tudi prost sulivena nagrado. In še mogoče nekaj primerov, ki vse se ta tehnologija že uporablja, praktično v čiščenju vseh teh virusov, cepiv in proteinov, ki se uporabljajo za vse vrste bolezni, od raka, pandemij, razne grip in tako naprej. Zdaj, tista stvar, ki pa pravzaprav ni tako lušna, tako fajna, ne, je, da take tehnologije stanejo vse, da jih režuješ, spraviš na trg, prodaš, zagotoviš se registracije tako čez prstene 50 milijonov evrov po naših izkušnjah. In seveda trajanje 15-20 let, da taki produkti dosegajo dovolj veliko prodajo, ki bo pravzaprav odločila podjetju konstantno rast in profit. Torej, visoke tehnologije niso poceni, trajajo, dajo pa veliko, pravzaprav, trno in brez tega. In kako smo pravzaprav mi uspeli te stvari rešiti? Tukaj zdaj vidimo en spisek vseh vlagateljev, ki so pravzaprav vlagali v naše podjetje. Začeli smo leta 1998 z vložkom tveganega kapitala iz Nizozemske. 1,81 milijona evrov. 2003 smo imeli drugo rundo dokapitalizacije, torej tu so privatni vlagatelji, en je bil zopet sklad, en je bil privatni, torej privatna oseba z 1,5 milijona evrov in tudi 2007 potem še dodajal. V glavnem je kup tujih vlagateljev iz Avstrije, potem vidimo naprej tudi Nemčije in v tem letu tudi iz Japonske. Celo nekaj malo smo uspeli tudi v Sloveniji dobrati, 1,6 milijona evrov. Torej, vsega skupaj smo do zdaj v raznih korakih izbrali 13,37 milijona evrov. Moram podariti, da smo v letu 2007 sedež podjetja prenesli v Avstrijo. Prvi zaradi tega, kad se investitori bojijo pravne varnosti v Sloveniji. Drugič, zaradi tega, ker imajo v Avstriji preko davčnih olajšav, torej bogati posamezniki, del svoje dohodnine, vezani plačevali davek, dok namenijo za odkup za odkup minusa do bilanci, torej za odkup izgube do bilanci. In na ta način smo tudi zbrali kar nekaj milijonov, poleg tega, da smo zbrali torej direktno financiranje, ki se reče direktno vložek, podjetje smo zbrali tudi nekaj kreditov, tveganih kreditov, vsega skupaj 3,75 milijonov, tudi do danes smo zbrali nekaj 17 milijonov evrov ali vesniškega kapitala ali kreditov. Tukaj zdaj še pomoči oziroma podpore
Evropske unije oziroma slovenske države. Zbrali smo vseh teh letih, zadnjih petih let, približno 4,2 milijona prekrasnih razkisov. Predvsem smo imeli dva velika projekta z firmo Sando, ki je podpirala delno slovenska država. In tudi dobili smo en kredit z pozabrogenci za slovenske države. Torej vsega skupaj 5,7 milijona. Tako se to zelo dobrodošlo, tudi zelo hvaležni. Mogoče bi sam podaril, da je take vrste odpora podjetjem, ko jim daješ denar, ni dobra. Jaz mislim, da če se da podjetjem denar, ko država, bi morala da denar prenesti nazaj pri. Ena od teh naših korakov pri pravzaprav razvoju podjetja je tudi bila potem izidava našega proizvodnega obrata, ko smo prišli v eno fazo razvoja in pravzaprav ugotovili, da produkti imajo potencial na trgu. Smo začeli izidati novo poslovno zgradbo, postavili smo jo v Ajdovščini, to je zelena stavba, poselili smo se prejšnji mesec. Sama proizvodnja je dosti kompleksna, zahteva zelo velike varnosti za kemikalije, za eksplozije, tako naprej. Nekje celotna investicija stane 12 milijonov evrov. Bil je potem pred kratkim na obisku tudi eden od zdravnikov iz onkološkega inštituta, ki je rekel, če bi pri nas to stvar videli, bi stala 7-krat več. Zdaj se seveda vprašamo, kako se bo pri nas zidamo, kako pri nas investiramo v ceste, podobne zadeve, koliko denarja potem gre mimo tistega, za kar je namenjen. Tukaj še ponazoritev plana naših poslovnih prihodkov. Mi zdaj pravzaprav prehajamo v isto fazo, ko pričakujemo naglo rast prodaje. Torej, prej sem omenil, kjer prihaja za 20 let, 98, 2000, 2011. Proizvodnja stoji, tukaj so malo še več kot 500, ki pravzaprav postavljajo procese na naših proizvodnjih. Kupcem zagotavljamo stabilnost podjetja, pred tem dimensionalke Japonske, ki je zdaj vlagala prejšnji mesec, to nekako zagotavljamo. Izjemno pomembno za kupce, da vejo, da bo znamenilo deli saj še 20 naslednjih let, da dači naši produkti ne želijo, da so naši produkti del registracije zdravila, če nas več ni, to zdravilo pravzaprav mora iz trga, dokaj ne razvijajo procesa na drugi zdravili. Torej, stabilnost podjetja je v teh poslih izjemno pomembna in če podjetje ne uspe zagotoviti kupcu stabilnosti poslovanja, ki je seveda odvisna od finančnih virov, pa tudi od političnih zadev. In če imamo potem politične probleme stalne, da se stalno vlade menjujejo in padijo, je pravzaprav tudi za kupca dokaj nevarna zadeva. Zato se seveda teh podjetij želimo stabilnih vlad in dolgoročnih zakonov in pravil, ki se ne spremenijo vsake dve leti. Mogoče še o tej japonski investiciji na kratko, torej gre za japonsko multinacionalko GSR, ki se ukvarja s specialnimi kemikalijami, njihov promet je okrog 4 milijarde evrov. Oni so zdaj v tem trenutku investirali 4,5 milijonov evrov. Poleg samega investiranja pa bodo govoriti tudi o skupnem nastopnem trgu, skupnem razvoju novih produktov in tudi skupni proizvodnji, oziroma del proizvodnje njihovih produktov bomo vzeli tudi mi in proizvodna v svetu Vrajevščini. Torej, rast podjetja, koliko je stvari dejansko nekako na trgu šle, predvidevamo prav 60% letno, zato tudi visoko dodano vrednostjo. V tem trenutku imamo 75 zaposlenih po celem svetu, od tega, ki se dela v Ajdovščini. V 2-3 let bo potrebno zaposliti 250 ljudi in ta tehnologija je vse pravzaprav kar nekako zdravo pride, omogoča po predpostavki, da bo podjetje stabilno, omogoča nekaj, ki so zaposlili v roku 10 let. Ja, kaj pa je pravzaprav izglavni problem, ki ga vidimo,
Problem so pravzaprav krediti. Torej, podjetje ob tem je zbralo 17 milijonov evrov iz privatnih žepov, tudi kar nekaj denarja iz nepovratnih sredstev, praktično ne more dobiti kredita. In tu ni problem samo Slovenije, stvar se začne že v Evropi, da ne bom predolg, ker najprej sem že čas porabil. Prvo vprašanje, ki ga vedno postanje, zakaj v Evropi ni podjetnikov tipa Bill Gates, Steve Jobs, podjetnikov tipa, ki so ustanovili podjetje Amgen, ki je zdaj ena desetih največjih multinacionalk farmacevtskih, ali pa tipa Genentech, katero je Roško v to mislim, da je pravzaprav najbolj zaskrbljujoča stvar v celi Evropski uniji, ker mislim, da imajo lobi in velikih multinacionalk tako močne povezave z zakonodajalci, da maksimalno preprečujejo rast podjetij na teh, recimo, disruptivnih tehnologijah, ki res imajo možnost postaviti multinacionalke, in to zelo postaje. Torej, zgodba naša z Evropsko investicijsko banko, ki nam je odobrila 8 milijonov evrov, pogodba je bila podpisana 1. marca 2009. 15% obrestna mera pravzaprav ni tisti najbolj problematičen faktor. Problematičen faktor je okrog 25 dokumentov, ki so bili prejeli, da bi ta kredit potem začel črpati. In nekaterih tih dokumentov pravzaprav nihče ni znal pripraviti na način, da bi tej banki to ustrezalo. Pravzaprav ta banka ni imela namena tega kredita dati. Morala nas je obravnavati, zato ker je denar, ki ga je banka dobila, bil od Evropske komisije, neče researcha, ena milijarda denarja je šla na banko. Verjetno je banka reševala s tem denarjem neke druge probleme, ob tem, da je pač Evropska komisija to stvar nekako molče odobrila. Denar je bil pa namenjen za razvoj podjetij. Tukaj so tiste stvari, s katerimi se pravzaprav farbamo, najprej v Evropske unije, v Sloveniji pa še tako malo potencijalno. Birokracija pravzaprav duši vse. Duši svobodo ustvarjena. V Sloveniji imamo ogromno ljudi, ki so izjemno sposobni. Ne samo so sposobni, so tudi inovativni, zato je, ker smo sposobni, oziroma smo bili prisiljeni inovirati. In še vedno moramo. Pravzaprav Sloveniji bi lahko imeli izjemno prihodnost, če bi te ljudi motivirali, da delajo, ustvarjajo, ne da pravzaprav jih prisilimo, da se ujamejo v neke birokratske okvire, zato je, vseh možnih področjih dobijo pogaji, ko hočejo pravzaprav nekako svobodno ustvarjati. Torej, tudi v podjetništvu je potrebna svoboda, tudi v gospodarstvu je potrebna svoboda, birokrati ne morejo diktirati razvoja. Diktira ga tisti, ki pozna svoj trg, mi smo da imamo mir, pa ne dela, ne da imamo vsake dva dni inšpekcije, finančne, kakve, drugačne, šikaniranja, onemogočanja. Torej, tisti denari, nepovratna sredstva, če bi dan svedel, kaj nas se čaka, zaradi tega bi jih ne vzeli. Ker pravzaprav tol denarja, kot je prišlo v drugi strani, so naši ljudje se morali časovno boriti z raznoraznimi birokratskimi ovirami in pravzaprav tudi mogoče koruptivnimi ovirami. Torej, prva stvar je ukiniti vsa nepovratna sredstva in ta denar plasirati v neko banko, ki ne sme biti banka ljudi, ki so delili v banki, ampak banka novih ljudi pod maksimalnim pregledom, torej maksimalno transparentna pred javnostjo, ne pred vladom, pa pred javnostjo. In tukaj bo dovolj denarja za pognati slovensko gospodarstvo. Druga stvar, trg, ki se zdaj odpira, ker ni krize, je Azija. V Aziji jaz ne vidim krize. Tam je ogromno denarja, samo v Tokiju je potreb, toliko je cela Slovenija na sam zadnjih dela. Da ne govorimo o Kitajski, torej Kitajska ima ogromnega denarja, ogromnih potreb, nima pa sposobnih ljudi, inženirjev, tehnologov, na vas
naslovce. Torej, če hočemo gospodarstvo postaviti, potem rabimo te kadre. Te kadre bomo lahko dali na celem svetu, če bomo vzgajali sociologije, a ne, potem, a ne zdaj, da niso potrebni, ampak gre se za eno pametno razmerje. Kako sem prišel?